Gospa Zdenka Čebašek Travnik, danes ste bili v Mariboru, kjer ste kot varuhinja človekovih pravic govorili tudi o pravicah otrok. Zakaj pravzaprav potrebujemo konvencijo otrok, če pa vendar imajo otroci enake pravice kot odrasli? Konvencijo potrebujemo zaradi tega, ker otroci niso sposobni zaradi pač svojih razvojnih sposobnosti sami braniti, zagovarjati in seveda tudi se boriti za svoje pravice. Odrasli jim moramo omogočiti, da odraste in da potem kot odrasli seveda za te pravice sami poskrbijo. Rekli ste, da ste dobili tri zanimive maile. Eden izmed teh je pravzaprav o tem, da otroci spoznajo tudi vaše delo, da vedo, kam se obrniti, kadar to potrebujejo. Drugi pa je tisti, ki je prijeten, pa vendar le grozljiv v zvezi z nasiljem v šolah. Ja, že prej kot psihiatrinja sem zaznavala problematiko nasilja tako v družinah kot v šolah. Ampak kadar smo iskali podatke o tem, ali je to sploh resen problem, ali treba narediti kakšne ukrepe, nismo dobili odgovora. In srečne okoliščine so pripeljale do tega, da smo se zbrali strokovnjaki, ki nas ta problematika resnično zanima in uspeli na razpisu za sredstva, ki jih bomo v ta namen porabljali. Se pravi, za raziskanje obsega vrste načinov nasilja v šolah. Pa zakaj menite, da se ravno zdaj recimo to nasilje pojavilo oziroma udarilo ven, kot temu rečemo? Ne govorimo o tem, da se je zdaj le pojavilo ali udarilo ven. Govorimo o tem, da tega pojava nimamo raziskanega. Zato tudi ne moremo reči, ali je bilo prej enako ali več ali manj. Skratka, potrebujemo neko oceno stanja in potem seveda na podlagi te ocene ukrepe. Istočasno nam bo pa ta ocena služila kot primerjava. Tako bomo lahko rekli, v letu 2009 je bilo nasilje tašno in tašno, potem pa v letu, ne vem, 2010 ali 2015 pa je to drugače. In zakaj je drugače in kako smo to dosegli, bomo lahko spet analizirali. Skratka, dobili bomo možnost, da se nasilja lotimo na zelo strokoven, znanstven način. Je eden izmed teh stvari oziroma ukrepov tudi, da ne bi bilo več fizičnega kaznovanja otrok? Ne, zahteva oziroma ta norma, ki jo so jo sprejele že številne države, ni povezana s to raziskavo. Gre za poseben projekt, posebno pobudo tudi Zveze prijateljev mladine, ki od naše države, predvsem od državnega zbora, seveda zahteva in upravičeno pričakuje, da bo prepoved telesnega kaznovanja otrok sprejeta v družinskem zakoniku in ta bi naj bil sprejet čim prej.